Pozdravljeni. Za nami je velika nagrada Avstralije, torej prišel je čas za komentar dirke. Že iz samega zadnjega briefinga je bilo nekako razvidno, da tu v Albert Parku so glavni favoriti pri skuderiji Ferrari. Videli smo to tudi na progi. Charles Leclerc je vodil dobesedno od začetka pa do konca. A tu menim, da moramo biti mi navdušenci malce bolj zahtevni in malček tudi kritični. S formo, ki jo je pokazal F1 pomišljaj 75, bi bilo tu realno pričakovati dvojno zmago in ne samo tisto, kar je pokazal Charles Leclerc. Ferrari s Sainzem ni dosegel tistega, kar bi lahko že na samih kvalifikacijah in tudi po tistem prvem edinem krogu na dirki. In razlog? Po izjavah seveda naj bi Carlosu Sainzu mlajšemu tik pred začetkom dirke zamenjali volan. In tam naj ne bi pravilno nastavili tistega sistema proti ugasnitvi pogonskega sklopa oziroma antistal, kar smo videli tudi pri poraznem začetku dirke Carlosa Sainza mlajšega. Vsaj tako sem lahko razbral. Zopet napaka, ki je štela nekako za tiste, ki se ne bi smeli dogajati, in skuderija Ferrari je tu zapravila zopet enkratno priložnost še povečati svojo prednost. A o tem bomo govorili malce kasneje. Rad bi poudaril nekaj. Mnogi navdušenci so verjetno spregledali največji dragulj, ki smo ga lahko zapazili na tokratni veliki nagradi Avstralije. Dirko Aleksandra Albona in Williamsa. Rad bi vas spomnil, Albon je bil diskvalificiran iz samih kvalifikacij, prav zaradi tega, ker niso bili sposobni tehnični delegati izvleči dovolj goriva iz njegovega rezervoarja. Torej, začel je na dnu, da poenostavim zadevo. A kljub vsemu, z enkratno strategijo je prišel do tu. Pri Red Bullu smo zopet videli, da nekaj ni v redu. In o pogonskih sklopih Honda sem govoril v predhodnih prispevkih. In tudi videli smo, naprimer pri Yukiju Tsunodi, da ima že nekako izpolnjen bonus, kar se tiče glavnih komponent. Tu bi se rad ustavil pri neki podrobnosti, ki meni osebno ni bila preveč jasna. Namreč odstop Maxa Verstappena je temeljil na neki čudni vonjavi, ki jo je Max nekako zavonjal skozi čelado med vožnjo. Zanimivost je to, da pogonski sklopi in vsi glavni elementi se nahajajo za voznikom. Bolid se premika naprej, torej kako so takšni ali drugačni hlapi prišli sploh do čelade. Kolikor se je kaj takega zgodilo, je bilo verjetno kakšno puščanje na hidravliki, hladilnem sistemu ali kaj podobnega. Namreč sam si predstavljam, da kolikor bi voznik zavonjal gorivo, bi se nemudoma ustavil in izskočil iz bolida. Ne glede na kaj se dogaja. A sedaj smo videli, da pri Red Bullu in svetovnem prvaku Maxu Verstappenu smo v 3 dirkah videli 2 odstopa. In to je za sezono, kot je ta 2022, v mojem osebnem mnenju dovolj. Sicer ste morda lahko zasledili v mnogih virih, da je letošnja sezona dolga 23 dirk. Ne vem, kako nekateri poznavalci štejejo odpadlo veliko nagrado Rusije in tisto še nepotrjeno veliko nagrado Turčije, ukolikor bo prišlo do nje. Ampak zaenkrat koledar kaže 22 dirk. Pri 22 dirkah 2 odstopa
sta že morda preveč. Treba je poudariti še nekaj. Mnogi so bili kritični do tovarniške ekipe Mercedes. Tu moramo najprej poudariti, kako enkratno je dirko začel Lewis Hamilton. Prehitel je Norrisa, ampak to tudi zaradi tega, ker je bil na lihi strani štartnega razporeda, tam, kjer je boljši oprijem. Ampak z enkratnim manevrom je prišel tudi mimo Pereza. A kljub vsemu so mnogi navdušenci kritični do Lewisa Hamiltona. Namreč George Russell je res na drugem mestu v skupni uvrstitvi svetovnega prvenstva. A če smo pravzaprav iskreni, George Russell je imel na tokratni veliki nagradi Avstralije tudi presneto srečo, namreč njegov postanek v boksih je bil pod režimom varnostnega avtomobila in zaradi tega je v navednicah pridobil med 7 in 8 sekundami v primerjavi z Lewisom Hamiltonom. Na sami progi kakšne višje hitrosti Russella zaenkrat nisem videl. A vseeno, kar se tiče tovarniške ekipe Mercedes, ki so v krizi, ne moremo drugega kot priznati, da kljub vsemu imajo izjemno dobre rezultate. Mnogi navdušenci so bili tudi kritični do pogonskega sklopa Mercedes, kajti po njihovem mnenju je bil srž problema pravzaprav tam. Mnogo ekip s tem pogonom se je znašlo na dnu lestvice, ampak na veliki nagradi Avstralije smo lahko videli drugačno sliko. Med dobitniki točk smo lahko zapazili 5 predstavnikov s pogonskim sklopom Mercedes. 2 sta imela Ferrari, 2 Red Bull pomoščaj Honda in en Alpine. Torej je pogonski sklop Mercedes tisti slabi člen verige, kot bi lahko nekdo rekel, ali je resnica kje drugje. Vsak se lahko odloči sam. A med protagonisti dirke ne smemo niti mimo Fernanda Alonsa, ki je pokazal kar nekaj lepih manevrov, čeprav njegova dirka, predvsem rezultat, je bil bistveno pod pričakovanjem. Najprej bi rad pokazal njegovo prednjo levo pnevmatiko v mešanici medium. Poglejte, kako se je začela zrniti in to ga je nekako prisililo v tisti drugi postavi. Pri Fernando Alonsu nismo vedeli celotne zgodbe. Spomnimo se lahko njegovega trka v samih kvalifikacijah in hkrati si je poškodoval palce. Namreč, ukolikor si zamislimo, da je Fernando Alonso držal volan in da je dobil močan udarec, ko je trčil ob zaščitno ograjo, prečna kraka sta nekako zadela ob njegov palec oziroma njegova palca in tako Fernando Alonso je imel kar nekaj bolečin skozi celotno dirko. Kljub vsemu si moramo nekaj priznati. Ferrari tu v Avstraliji je bil bistveno boljši od konkurence. Pri Red Bullu niso znali priti dobesedno blizu. Težava je v tem, da smo videli odstop tako pri eni kot pri drugi ekipi. Pri Mercedesu težav z zanesljivostjo zaenkrat nismo videli. Lep rezultat za McLaren, čeprav ne Daniel Ricciardo in niti ne Lando Norris nista bila nikoli v tistem pravem boju. Lando Norris na samem štartu je bil, dovolite mi izrazu, dobesedno poražen. Dobra dirka za Valtterija Bottasa, ampak tu med tistimi najbolj učinkovitimi ne morem mimo Estebana Ocona. Namreč za Alpine je zopet prispeval lepo število točk, čeprav med samo dirko ga skorajda nismo opazili. Gasly je nekako zvest tistim trendom, ki smo jih videli že lani pri njem, ampak menim, da za Red Bull ali kakšno boljšo ekipo od Alfa Taurija to ni dovolj. In sedaj seveda smo pri Albonu, ki je pokazal, da si je zaslužil povratek v Formulo 1. Ampak tu gre zahvala oziroma zasluga njemu, ampak tudi ekipi Williams, kar bomo videli pri strategiji. In kot ste verjetno opazili,
ni bilo težko nekako dognati tisto pravo zmagovalno strategijo. Kolikor primerjamo mojo napoved s tistim, kar je prikazal Pirelli, je prva strategija identična in kolikor pogledamo, kaj so napravili tisti najboljši na progi, bomo videli, da v bistvu kakšne velikega odstopanja sploh ni bilo. A zanimivo je nekaj drugega. Pri Pirelliju smo lahko videli drugo in tretjo varianto, ki sta bili, milo rečeno, nerealni. Zakaj bi nekdo šel na 2 postanka z izborom najtrših pneumatik, oprostite mi, ampak meni osebno ni jasno. Zakaj bi bila taka strategija, kot jo predlaga Pirelli, prav tako hitra kot ona z enim postankom? Zanimivo je nekaj drugega. Omenili smo fantastično strategijo pri ekipi Williams. Ne Pirelli in priznam, da tudi ne jaz, nismo mislili v tisti smeri. A razumemo lahko, da pri Williamsu so imeli nekako ekstremno razmišljanje glede na tisto, kar sem sam predstavil kot tretjo možno strategijo in nekako realno le na papirju. Le da so stinte obrnili med seboj in v bistvu soft pneumatiko uporabljali samo za en krog, in še to edino zaradi tega, ker tako velevajo pravila. Vozniki morajo uporabljati 2 različni mešanici. A vseeno, pri Williamsu so pokazali, da znajo presenetiti in tudi konec koncev doseči rezultate. Med tistimi, ki so nas verjetno navdušence malce razočarali, so pri ekipi Haas. Namreč ni bil dan Kevina Magnusena, ni bil tako briljanten, kot smo ga videli v Bahreinu in Saudski Arabiji. Mick Schumacher pa ni napravil nekega presežka, ampak bodimo iskreni, nekaj takega smo lahko tudi pričakovali, seveda po kvalifikacijah. Kar se tiče komentarja velike nagrade Avstralije, bo seveda to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.